Zakaj je gibanje Zedinjena Slovenija kandidira na teh volitvah? Predvsem zaradi prepoznavnosti, ker želimo, da nas ljudje spoznajo. Dejstvo je, da veliko ljudi v Sloveniji niti ne ve, da gibanje Zedinjena Slovenija obstaja. Zato smo na volitvah, da smo prisotni, da ozaveščamo ljudi o tem, kaj je v naši državi vse narobe in kaj je tudi v bistvu, kateri problemi so povezani z Evropsko unijo. Mi smo šli leta 90. na plebiscit, zato, da Slovenija postane samostojna in neodvisna država. A to je bila takrat volja ljudstva. In kaj mi danes imamo od te samostojne in neodvisne države? Ko smo vstopili v Evropsko unijo, je naša država podpisala Lizbonsko pogodbo. Pred podpisom Lizbonske pogodbe so spremenili ustavo in so dodali 3a člen. S tem dvem zadevam so nam oduzeli suverenost. In mi imamo zdaj nadoblast. Nadoblast v bistvu ni Evropski parlament. Nadoblast je Evropska komisija, katera niti ni izvoljena. In Evropska komisija nam postavlja direktive, po katerih mi sprejemamo zakone. Zdaj, zakaj mi kandidiramo? Jaz osebno sem kandidatka na listi. Kandidatka sem pa predvsem zaradi tega, ker smo naprej vedeli, da Andreja en teden med kampanjo ne bo in je pač rekel, da ne jaz kandidiram, zato da bom kot sopredsednica njega takrat nadomeščala. Zato vas pozivam, volite, na listi je pod številko 2 gibanja Zedinjena Slovenija, na prvem mestu je Andrej Šiško in vas prosim, da volite Andreja Šiška. Zakaj? Zato, ker je on v bistvu edin kandidat na teh volitvah, ki si upa postaviti pa zagovarjati slovenske interese, interese slovenskega naroda in slovenskega ljudstva. In če bo Andrej Šiško prišel v Evropski parlament, se bo tam to slišal in oni bo imeli velik problem. Naši poslanci, naša vlada, naša oblast in tudi Evropski parlament bo slišal o interesih Slovenije, zato ker jih bo Andrej glasno zagovarjal. In ko bo on poslanc, če mu boste namenili dovolj glasov, da postane poslanec Evropskega parlamenta, bo s tem se zgodil še nekaj drugega. Andreja Šiška ne bojo mogli več prikrivati mediji. Ker če ste opazili, Andrej Šiško, kadar ga lahko kritizirajo pa pluvajo, pa bom rekla temu, ko zavajajo in ščuvajo javnost proti njemu, so ga bili mediji polni. In to zaradi tega, ker je bil obtožen nečesa, kar v bistvu niti ni naredil. Takrat so vsi mediji o njem pisali pa govorili. Zdaj, kaj je kampanja za volitve v Evropski parlament, edini medijski prostor, ki ga je dobil, ki smo ga dobili, je bil na RTV-ju, ker so zakonska določila. Pa še na RTV-ju tako, da na soočenih parlamentarne in neparlamentarne stranke ne morajo istočasno sodelovati na soočenih. Zakaj? Zato, da se parlamentarci ne rabijo soočati z neparlamentarci. Ker oni se počutijo, da so več vredni. To jim omogoča zakon, to je res. Ker so ga oni tako sprejeli. In v bistvu dejstvo je dejansko, da se z Andrejem Šiškom noben niti ne upa soočati. Zato, ker točno vajo, da jih bo z argumenti zatrl. Bom rekla zatrl, ja. Zato, ker jih bo z argumenti jim bo povedal, kaj oni delajo narobe, kaj oni delajo proti svojemu narodu. In čas je, da se to konča. Čas je, da nekdo dejansko glasno izpostavlja interese Slovenije in slovenskega naroda. Zadnje čase med kampanjo so nam zelo veliko govorili to, da so slovenski poslanci v Evropskem parlamentu predstavniki evropejcev. Jaz se s tem nastrinjam. Slovenski poslanci grejo v Evropski parlament zato, ker jih izvolimo Slovenci v Sloveniji. In oni so tam zato, da bojo zastopili interese Slovenije in slovenskega naroda in slovenskega ljudstva. Ne zato, da bojo zastopili evropejce. In iz tega izhaja, da oni v Evropski parlamentu podprejo večino zakonov, ki so naperjeni proti Sloveniji. Mi dejansko želimo, kaj mi sploh želimo? Mi želimo, da je Slovenija svobodna, samostojna in enakovredna država v Evropi. Ne v Evropski uniji. Evropska unija ni cela Evropa. Evropa je veliko večja. In mi samo hočemo, da smo mi med temi državami, med temi narodi enakovredni in svobodni. Da se Evropska unija spremeni v zvezo držav, ki bodo samostojne in svobodne in suverene. Na prvem mestu je vsekakor suverenost. V nasprotnem primeru zagovarjamo izstop iz Evropske unije. Absolutno zagovarjamo gospodarsko poslovanje med državami Evropske unije. Absolutno. Odprto gospodarstvo. Ne moramo si prvo še, da bomo spet čez meje švercer prašek pa čokolado, tako kot smo delali v prejšnjem sistemu. Ne, tega tudi mi nočemo. Ampak dejstvo pa je, da moramo mi zaščititi Slovenijo in slovensko ozemlje in tudi za slovenske meje predvsem. Vsak lahko pride v našo državo, vsak lahko tudi gre ven iz naše države.
po želji, če smo svobodni ljudi. Ampak mi imamo mejne prehode, zato da ljudi pridejo v to državo. In država je dolžna zaščititi mejo, da bomo vedeli, kdo nam prihaja v državo. To je tako, vi tudi v svojem domu ne boste pustili, da se vam ljudje kar sprehajajo noter, če jih niste povabili. Ampak želite vedeti, kdo se sprehaja po vaši hiši? Raven tako moramo pa mi vedeti, kdo se sprehaja po naši državi. Zato želimo imeti kontrolirane meje, na mejnih prehodah bomo pa preverjali, kdo pride v to državo in tudi vsega bomo spustili noter, če pride z dokumenti, legalno. In spustili ga bomo tudi van z države, logično. Ampak ilegalne migracije, ilegalni prihodi meje so bili pa vedno kaznivo dejanje in tako je tudi zdaj v zakonu. Zakaj se pa zakoni ne spoštujejo? A ja, to nam narekuje Evropska unija. Torej, če hočete imeti varno državo, mi bomo definitivno branili, da Slovenija zagovarjali in borili se za to, da Slovenija ostane varna država. Jaz se dosti tudi vprašam to, čemu se sploh boriti. Večina ljudi noče sprememb, ali pa se boji sprememb, zato da ne bo še slabš. Zakaj bi se potem borili, če se ljudje tega ne želijo? In potem se spomnim, da imam 5 otrok za sabo. Se je vredno boriti in bomo se borili in ustrajali bomo na tem, da slovenski narod in Slovenija obstane svobodna, suverena in neodvisna. Zato so naši predniki prilivali kri in tudi mi jo bomo, če bo potrebno. Jaz sem prepričana, da ko bo tok delač, da se boste vsi Slovenci zbudili in bomo končno spet stopili skupaj kot narod, kot ljudstvo. Ker mi smo en narod, eno ljudstvo in vsi si želimo isto. Vsi želimo miru, blaginje, ampak blaginje nam ne bo dala Evropska unija. Zdaj nam govorijo, koji super, kaj vse smo v Sloveniji naredili z denarjem Evropske unije. Kaj vse financira Evropska unija? Ja, vse financira. Samo mi moramo najprej narediti v proračun Evropske unije, potem pa oni določijo, katere projekte bomo smeli financirati doma. Z našim denarjem v končni fazi. Ker to je denar davkoplačevalcev, ki ga tudi prispevamo mi iz Slovenije. In če želimo, da bomo sami odločali, kako bomo živeli, dejstvo je to, da ljudstvo mora samo sprejemati pravila in zakone, po katerih bo živelo. Mi te možnosti danes nimamo. Mi nimamo nobene možnosti več soodločanja. In nam govorijo demokracija. Imamo demokracijo. Ja, vse jo imamo. Ampak demokracija je v bistvu iluzija množice, ki misli, da ima možnost soodločanja. Pa se vprašajte, o čem dejansko lahko soodločate. Ja, gremo na volitve. Izvolimo. Zdaj že pa evropski poslanc je danes en rekel po televiziji, da so volitve itak malo prirejene. To je laram. Ampak ljudje mi očem, no, večini vam je to vsem, se ne sekirate. Potem ne more biti sprememb. Ko bomo pa mi kot narod stopili skupaj in se zbudili in zahtevali tis, za kar smo se mi borili, pa naši predniki, potem lahko dosežemo spremembe. Ampak spremembe se morajo najprej začeti doma. Zato jaz vse čas zagovarjam. Lahko smo v zvezi evropskih držav, kjer bomo samostojni, suvereni in neodvisni. Kaj to pomeni? To pomeni, da kot svobodni lahko vstopamo v zvezo evropskih držav in lahko tudi kadarkoli stopimo, če nismo zadovoljni. Če se ne da pogovoriti, da bi pač v tej Evropski uniji končno se začele spoštovati človekove pravice. Ker, če malo razmislimo za nazaj, Evropski parlament ni z nobenim zakonom olajšal ljudem življenja. Ja, dobro, se gremo čez mejo lahko brez dokumentov. Pa tudi tega ni več. Zdaj so nam meje zaprli. Zakaj? Zato, ker mi ne znamo varovati svoje južne meje, nam zapira mejo Avstrija, Italija in Madžarska. In a smo potem mi še tist, da lahko gremo čez mejo kadarkoli? Ne, nam bojo gledali dokumente, nas bojo kontrolirali. Ilegalni migranti pa lahko hodijo mim. Pa jim potem še dajo azilne domove, pa jim ponudijo vse, kar želijo. Ki pa je slovenski narod, ki so pa slovenski ljudje, ki so gradili to državo, ki so se borili za to državo, katerih predniki so umirali za to državo, za svobodo, ki so pa oni? Evropska unija nam ne bo tega dala. Sami se bomo morali boriti za to. No pa da povem še par besed o volilni kampanji. Nekateri ljudje so se včeraj zgražali, ko so prišli vam posnetki trio Ratata in Poskočna Varda. Pa kaj Andrej Šiško na kamionu v vojaški obliki poziva ljudi, naj grejo voliti množično. Pa potem je še prišel vam posnetek, ki so dejansko tisto brzostrelko odprli, da se dejansko vidi, da je to steklenica, v kateri je bila pač pijača, so s to pijača nazdravili. Zanimivo je to, a ne, da polovica ljudi se zgraža, polovica ljudi pa čestita, a ne, pa ploska temu. Zakaj smo šli mi mal nenavaden način kampanje narediti in bom rekla, da smo mal zdrmali Slovenijo?
Zato, ker enostavno mi na enak način kot ostale stranke ne moramo konkurirati oziroma tekmovati v tekmi, ker ta tekma volilna je absolutno nepoštena, nepravična, cenzurirana in tako naprej. Zakaj? Vse stranke imajo, večinoma imajo denar, večinoma so financirane z proračuna, tudi nekatere neparlamentarne so, mi ne dobimo niti evra. Mi pač v kampanjo damo svoj denar, ker ga imamo, pač res je pa, da ga nimamo več veliko, ker smo zemljali neki kampanji in smo pač porabili. Mi smo želeli na drug način upozoriti nase, da smo tudi mi tukaj. In vsi ti posnetki so na nek način, dejansko so provokacija, a ne? Da se ljudje zbudijo. Na nek način pa tudi nakazuje na to, da mogoče se bomo pa dejansko morali spet malo sami braniti. Pa je spet vprašanje, koliko ljudi se zna braniti v Sloveniji? A ne? Zato bom rekla tako, da nam zdaj preveč dolgo nagledala. A ne? Na delu so volitve v Evropski parlament. Tako, kot sem rekla, mi smo šli na volitve predvsem zaradi prepoznavnosti, da opozarjamo, da zaveščamo. Kljub temu pa gibanje Zedinjena Slovenija ima številko 2, Andrej Šiško ima številko 1. Za preferenčni glas, če ga mu želite nameniti. Glas naši listi nam bo dal možnost, da dejansko dokažemo, da smo drugačni, da se na nas lahko zanesete in da delamo tisto, kar govorimo že vsa leta. Ne glede na rezultat na teh volitvah, se bomo pa mi borili naprej, ker Slovenija, slovenski narod in slovenski ljudstvo je vredno tega boja. Zakaj? Zato, da bomo lahko živeli, da bojo naš otroc lahko živeli v tej državi, svobodni, suvereni, da bomo zadržali oziroma dobili nazaj tist, da bomo spet živeli v sožitju z naravo, z živalimi, ker ljudje zelo malo rabimo za preživetje. Ni vse pehanje za denarjem. Mi rabimo mir, mi rabimo zdravo hrano in čisto okolje in potem lahko ustvarjamo. Vse to delamo pa lahko samo v primeru, da imamo varnost. To se pravi, varnost je ključna in je na prvem mestu. V nevarnost nas pa spravljajo ravno tisti, ki podpirajo ilegalne migracije. Čeprav v bistvu prikazujejo na ta način, da mi strašimo, pa da smo mi sovražni do teh ljudi. Ne, mi nismo sovražni do teh ljudi. Kdo je kriv, da toliko ljudi umre na poti v obljubljeno Evropo? Mi ne. Mi povemo, da ni prav, da jih nasilo vlečejo v Evropo. In vsi ti ljudje, večina teh ljudi ne prihaja z vojnih območij. Zdaj pravijo, da prihajajo zaradi podnebnih sprememb. Ampak, če bojo vsi ljudje iz Afrike pa iz vseh teh držav prišli v Evropo, a bo to rešitev podnebnih sprememb? Ne. Treba je poskrbeti, da se zaščiti okolje, da se zavaruje okolje. In vsi ti ljudje bi se morali boriti za svoje domovine. Vedno so se ljudje borili za svoje domovine in prav je tako. In tudi zdaj se bo treba, mi se bomo tudi borili za svojo. Tako da, če ste pa zadovoljni s tem, kar je, potem pa volite te iste ljudi, ko so bili zdaj, ko so pač iste stranke. Če ste pa za spremembe, imate možnost voliti listo gibanja Zedinjena Slovenija, Andreja Šiška, tako kot sem rekla. Po volitvah delamo dalje, borimo se dalje. Mi ne bomo odnehali, borili se bomo. Zaradi naših otrok. A ja, mogoče še par besed o Andreju Šiško, a ne? Zakaj se ga bojijo? Zdaj v javnosti prevladuje mnenje, da je on en bumbar, ki nima pojma, ki ni izobražen inač. Dejstvo pa je, da on zdaj piše 14. pa 15. knjigo istočasno, ima dva faksa, je svetovljan, boril se za samostojnosti države, je od 4 otrok, predvsem pa na prvo mesto daje, kako sem rekla, slovenski narod in Slovenijo. In dokazal je, da je zato pripravljen dati življenje. Celo pusto se je zapet, pa nima problem, če ga še enkrat zaprejo. On bo nadaljeval in bo strajal. Vi se podločite, komu boste zaupali svoj glas. Od zmage do zmage naprej, osti jare.